Ohej, vsi skupaj, to sem jaz, Alen Prilesnik. Kaj? A ja to, ni mi cukr padel, samo slišal sem, da je čokolada najboljša malca za nas, smučanje. Pa si ti čist prepričan, da je čokolada najboljša malca za nas smučanje? Pa se veš, da smučarska malca velja šele na smučišču, ne prej. No vem, meni se zdi kar dober, no. Alen, kaj pa ti običajno ješ takole na smučanju? Pa zdravo prehrano večinoma, grem na pomfri, grem na golaž, pa pol tudi tele vzamem s sabo. Pa tele. Alen, kaj pa če bi namesto teh tvojih 25 čokoladic, ki vem, da jih imaš zelo rad, si že doma pripravil kaj okusnega, kar lahko vzameš s sabo na smučanje? Ja, to. No, midva bova kar začela kuhat in sicer bova pripravila ploščice, veganske. Najprej bova vzela tele brusnice, umila sem jih pod tekočo vodo, pa mečke namočila. So potem ploščice bolj sočne. Kaj so tukaj to? To so rozine. Bravo, rozine. Tako, dodala bom 2 žlici bučnih semen. Ti dodaj 10 žlic ovsenih kosmičev. Skoraj 11. Dodamo še pražena sončnična semena. Potem pa rabiva še mandeljne. 100 gramov, pol vrečke. Boš zmogel? Bom. No, daj. To je to. Ti tole lepo rahlo premešaj. Jaz bom pa naredila še marelično kašo, rečva temu. Umite marelce, majčken datlov, namočene rahlo v vodo. Ojo, jo, koliko si ti prijazen. Zato sem tleveš. Dodava še vodo. In zmiksamo. Super. A si v redu premešal? Mislim, da v lajfu še ni noben toliko dober premešal. Marelično kašo dodamo v posodo. Evo. Daj kar s to lopatko ful dobro premešaj. On to ne ful boljše. Ok, dovolj. Zdaj pa priprava tale pladen. Davamo ter peki papir. A mi boš pomagal, prosim? Aj. Tako malo dol partisan. Zdaj pa vzem to svojo lopatko, pa mi pomaga lepo pritisnice dol v podlago. Evo, super. To je to. Dava v pečico, predhodno ogreto na 170 stopin in pečeva približno 25 minut, mogoče 30. Mi pomaga še pred? Tadam. Pa sva. Tako, ploščice so pečene, ohlajene in narezane in zdaj je najbrž čas, da jih poskusva, a ne? Evo, si boš odlomil polovičko? Ja. Fer. Cool. Tale bo za službo, tale pa na faks, ok? Thanks. Ej, ali pa za nasmučanje! No, midva pa bova pripravila naslednjo verzijo ploščic in sicer slanih. Yes. Mi boš asistiral, Alen? Jaz sem tukaj samo zato, da pol na koncu nekaj dobrega pojem, tako da yes. Lotva se. Tebe bi prosil, da vzameš 2 jajci, 1 deciliter mleka in skupaj žvrtaš v tej posodi. Ta čas bom pa jaz pripravil osnovo in sicer
100 gramov približno posebnih kosmičev. Damo. Potem dodamo 2 žlici chia semen. Kar bolj porajš na vrn. Koliko lupine hočeš noter v? Odvisno, koliko hočeš za škrta. Dodamo 2 žlici še bučnih semen. Dodajo barvo. Tole. In od semen imamo še slana, sončnične semena. No, Alen, aha. Hočeš da s prstom ali? Ne, izvoli, pripomoček. Kar deva. Dobri 2 žlici, ker so slane, nam tudi ni potrebno soliti. Zmesi dodamo lahko tudi čili in pa mediteranske začimbe, ščepec soli, skratka po želji. Bo. To že? Je. Ja. Dobro. Dodamo. Tako. Tole dobro zmešamo in pa pustimo nekje 10 minut, lahko tudi malo več, da se dobro napije. Takole, evo, še malo zmešati. Dodamo cirka 30 do 50 gramov feta sira in pa nekje 30 tudi do 50 gramov črnih oliv, torej bo kar malo preveč in bomo dali samo polovičko. Dobro. Zgledaj, kot kar ene take mehne gume. Premešaš in pa dodali bomo še, ki pa imamo, 50 gramov grobo mletih lešnikov, ki da tudi lepo teksturo. Pa jih bomo na hiter samo zmiksali. Dobro. Dovolj. Malo to, da. Dobro premešamo in pustimo nekje stati 10-15 minut, tako da se zmes dobro napije. Zmes se je napojila, tako da jo razporedimo v pekač. Pri tem ne pozabimo na peki papir. Dobro. Zmes potem lepo razporedimo, tako da bomo dobili enakomerno debel sloj. In damo v pečico na 180 stopinj za približno dobre pol ure. Hitro in okusno. Boš probal? Zato sem tle. Lahko kar? Izvoli. Boš probal. Jaz že vem, kakšne so. Ampak dobro. Ti jih pripravim za sabo? Ne trudi se, bom kar... Ampak za po smučanju pa jaz lahko pojem en velik sendvič. Ja, kako velik sendvič, to ti misliš? Ne, ampak lahko, ker po smučanju lahko poješ kolikor hočeš. Ker, razumeš, ker sem porabil. Porabil sem. Pa se veš, da to ne drži. Res, da si med smučanjem kar aktiven, ampak to še ne pomeni, da se moš potem nabasati s hrano. Bistveno bolj pametno je, da si sestaviš en tak premišljen obrok, majčken ogljikovih hidratov, da si zapolniš glikogenske rezerve in beljakovine za boljšo regeneracijo. Ok, pripričala sta me. Verjetno sem imel sam velike oči in če bi se dejansko najedil tega sendviča, bi bolj sam zaspal na kauču. Danes smo ugotovili, da ogromni sendviči in 25 čokoladic ni primerna malica za pred, med in po smučanju. In ugotovili smo tudi, da si lahko uravnotežen in kvaliteten obrok za nasmučanje prepraviš kar doma.
Vas pa vabimo, da na Lidlovem Facebooku napišete vaše mite o vadbi in prehrani, tale ekipca pa jih bo potrdila ali pa ovrgla. Lahko pa nas vprašate karkoli z področja vadbe ali prehrane. Najdete nas na Lidlovem Facebooku. In ne pozabite, tokrat moramo! Kaj lahko malo hitrej? 5. Najdete nas na Lidlovem Facebooku. In ne pozabite, tokrat moramo! Kar lahko vzameš s sabo na smučanje? Ja, to. A kar gremo delat? Ja. A ja. Pa sva. A je problem? Ne. Hitro in okusno, boš poskusil. O ja. Hitro in okusno, boš poskusil. Jaz sem se ne poskusil, navadno. Le, sej bo. Hitro in okusno, boš probal. Zato sem tle, ker sem porabil, razumeš? Porabil sem. A moram kaj reči? Ne, to je to.